delamo radijski sprejem. Radio mora imeti anteno, tole je ozemlje, tole sem že malo pozabil, kaj je. Navitje. To je tole. Zdaj smo jih pa še stavili 76. Bomo pa v štupe. Pa smo celo žici. Pa deluje radio? Ali še niste tako dali? Naj bi deloval. Dalj čas ni trupla gledat. Dih prvega zdrobi. Srce samo zavzetim ostane pred očmi. Še bije. Še čutiti je ravno ta gorko, kot da bilo bi v prsih še zdravo in živo. Vsi vprašajo, kdo zadnji v to jamo djan je bil? Gotovo bil svetnik je, ker ni ves v grobu zgnil. Stal tam je kamen, katerega nihče pred čislav ni. Hitemu mahal trebit. Napis ta govori, da Dobroslav je pevec bil tjakaj pokopan, ki pev v tak milih glasih je od ljubezni ran. Pev v tak človečih pesmih čas lepe deklice, prevzetne gospodične, nemile ljubice. Ali ko si je zvolila mladenča drugega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni to lažbe iskal, ne pri ljudeh. Oči kalil mu jokni, razjasnil licne smeh. V nevar naprej je živel, manj svet ko razuzdan. Umrl je nespovedan in ne v svet oledjan. Vsi pravijo, da njemu svetost ne brani gnit, vsi pravijo, njegovo srce ne more biti. To pevčevo srce je, star mož tam govori, ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Svetost ne, pesmi večnemu branijo trohnet, ki jih zaprte v prsih je nosil dokaj let. Mi mu srce odprimo, pod nebom naj leži, da dan današnji prejde, da prva noč mini, da vstane drugo sonce, pripelje beli dan, spet zjutraj ga poglejmo, ko mine zor hladan. Hladijo naj ga sapce, naj rosa pada nanj, naj sonce, luna, zvezde, kar so mu pevskih sanj pred vdihnile v življenju, prejmejo spet z njega. Ak bo ta čas splahnilo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so, ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom. Ko mine zor hladan, ko vstane drugo sonce, srce tako skopni, ko beli sneg spomladi, da kaj zagreb stini. Če lahko še eno, Prešeren nam je napisal pesem v spomin Andreja Smoleta. Jaz bi pa rad povedal v spomin mojega prezgodaj umrlega kolega, kom je šel v penzijo, pa je že šel drugam na drug svet, Mira Podjeda. On je namreč to pesem s takim žarom pripovedoval vedno, je pa Sveti Senan seveda, je zmeraj rekel, ja to me tako spominja na moj blejski otok. In ker je ta otok tudi v tej pesmi, ga bom tudi jaz skušal povedati, vse približno tako dobro, kot je on. Če pa ne, pa ni treba na konc ploskati, vse v redu. Zato, da ob žensk bi ne bil zapeljan, podal na otok se je Sveti Senan. Valovi šumijo okrog in okrog, otok ni dotaknil ženskih bil nog. Na morju se vzdigne prav velik vihar, vse kliče svetnike na pomoč mornar. Strašno se valovi, vetrovi tepo in strele letijo, grom trese nebo. Tja barko, ko toku vihar pridrvi, z nje deklica stopi z nebeškimi očmi. Dve skalci vzdiguje strah, prsi mokre. Se nato se zmojen, se zdjat kam ne ve. Vihar me pridrvuje sem kaj do vas, pod streho vzemite me, oče, ta čas, da se posušim in prosite Boga, da pošlje drug veter, da vreme nam da. Za vreme, ji reče, jaz hočem molit, na tem pa otoku ne smeš se mudit. Menih sta in ženska nasprotne stvari, le hitro od proč, ker se že mrači. Poklekne in prosi za vreme Boga. Poležejo, koj se valovi morja in luna zasije, zvedri se nebo, proč deklico mokro vetrovi neso. Senanu se sanje potem vse noči, od deklice nedri, od njenih oči, da v smrtno bolezen pogreznil je mraz in da jo spovedat zamudil je čas. In kadar vihar spet na morju buči, po barki ozira se skrbnim očmi. Ak žensko pridrvil vihar bi tja v stran, pod streho bi vzel jo, spovedal se nanj. Tam čaka zaston in zaston se kesa.
Nazaj med ljudi se senar uspoda. Otod se menihi žestva ne boje, za dušo in truplo njih radi skrbe. Čim prej, tja, kamor sodim, ker mi bo lepo, lepo, lepo. Ker sveta se družina živeti boji, da mati trepeče in oče silno trpi. Povem vam, da se vojna dogaja, ker moški in ženska šla sta iz raja, ker človek je bitje, ki sebe ne z grehom oplaja.